Tvoji darovi so pomembni in ko si v svojem srcu, se ta ljubezen od znotraj navzven širi do vsakega, ki ima odprto srce in se ti vrača neštetokrat pomnoženo. Zato bodi v ljubezni, zato izbiraj to, kar ljubiš, zato delaj to, kar ljubiš, kaj ti s tem si polniš svoje srce in ga še bolj odpiraš ljubezni. Pozdravljena, moja draga, pozdravljena, moj dragi, kako, kaj danes zares slediš svojemu srcu, uživaš svoje življenje napolno, si to, kdo si v resnici, zares uživaš, da praznuješ to, kdo si, tvoji darovi so pomembni in ko si v svojem srcu, se ta ljubezen od znotraj navzven širi do vsakega, ki ima odprto srce in se ti vrača neštetokrat pomnoženo. Zato bodi v ljubezni, zato izbiraj to, kar ljubiš, zato delaj to, kar ljubiš, kaj ti s tem si polniš svoje srce in ga še bolj odpiraš ljubezni. Zato res, danes izbiraj več sreče, danes izbiraj, da si to, kdo si, kaj ti to je največ, kar lahko daš svetu. Bodi pristna, bodi pristen in zares zaupaj si, zaupaj svojemu srcu. To je tvoja največja moč, srčnost je tvoja največja moč. Zdaj pa si dovoli to izražati. Zacveti v vsej svoji lepoti, dovoli si, da si to, kdo si, kaj ti to je najlepše in najboljše, kaj si lahko daš v svojem življenju. In to je najlepše in najboljše, kaj lahko daš drugim. Sledi svojemu sjaju, sledi svojemu srcu, delaj še več tega, kaj te res veseli. Ustvarjaj si srčno, srečno, čarovno življenje in sprosti se v to, da si to, kdo si. Obilje, vse posod okoli tebe, zdaj pa ga sprejmi svoje srce in čudovita duša si in še bolj prisluhni svojemu srcu. Lep, čudovit, izjemen dan. Tio, čau.